Fantje, a ste kaj najdel? Ja, pa smo res nekaj. Dobrodošli v novi sezoni Kmetije. Igra se je začela. Ko pogledam te moje sotekmovalce, so te pravi pacienti. Pozdravljeni vsi skupaj. Posestvo boste našli v tej smeri. Wow. Pa to. Wow. Tri četrt Slovencov nema tako zrihtano, kako je to zrihtano tu. Wow. Letošnja Kmetija je zakon. Jaz sploh ne grem domov. Kmetija. Nocoj ob 20. na Pop TV.